Bilo je naravno fantastično, vzdušje je bilo na tribunah enkratno, pa samo doživetje je bilo tudi neverjetno. Zanimivo spremljati te reakcije igralcev in navijačev, pa to dogajanje ob golu in ta neverjetno dramatični razboljiv zaključek. Si boš zapomnil kakšen dogodek, ki se zgodil med samo tekmo, še posebej spominil se, kaj takega zgodilo? Ja, mislim, da je ta sam zadetek v zadnji minuti naravnost neverjeten, skoraj popoln zaključek, kot bi lahko rekli. Je pa tudi ogromno dogodkov med samo tekmo, ko si jo zapomnil.